Dober večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage gledalke in gledalci, prijateljice, prijatelji oddaje Veter nosi pesem mojo. Zelo sem vesel, da smo v studio privabili zanimive glasbenike, ki jih prav gotovo poznate. Slišali ste za Klapo Skala in njihov član Vlado Cvrle je nocojšnji gost. Vlado, prav lepo pozdravljen. Lep pozdrav tebi in pa seveda vsem gledalkam in gledalcem vaše televizije. Z katerega konca si se pripeljal k nam v Zasavje? Ja, kar od doma pravzaprav, iz Dramelj. Tam sem namreč doma in od tam sem zdaj prišel v vaše kraje. Si član Klape Skala, ki je znana po čudovitih pesmih in ena prvih, ki ste jih lansirali k poslušalcem, je tista, ki jo vsi poznajo, Tri dni sem ljubil. Ja, res je. Prvenec Klape Skala je pesem Tri dni sem ljubil. Z njo je nekako Klapa Skala prišla v ta glasbeni svet, popolnoma sveža lansko leto. Takoj po novem letu, mislim, da so jo radijske postaje pesem, namreč Tri dni sem ljubil, prejele kar 2. januarja. No potem 3. februarja istega leta lani smo pa izdali tudi video spot za to pesem in iz tega mesta si ne morem kaj, da se ne zahvalim vsem tistim, ki tako lepo gledate in vam je na nek način lahko rečemo všeč naš video spot, kajti od lanskega februarja pa do zdaj imamo 2,600 milijona in nekaj ogledov. In preden si privoščimo tole skladbo, morava povedati še par besed o Klapi Skala. Kdo jo sestavljate, kdo ste člani, odkot prihajate? Ja, poleg mene so na odru še moji 4 sopevci in sicer vsi 4 prihajajo iz Savinjske doline, iz Braslovč, natančneje iz Letuša in pa iz Dobrovlj. To je nad Letušem. Z mano sta 2 brata, brata Kotnik, Matic in pa Gregor. Z mano je še Urban Jager in pa Jernej Završnik. Kdaj se je ta zgodba o Klapi Skala začela? Kdaj se je pojavila prva ideja in ali ste se že odprej poznali? S fanti se nisem odprej poznal, moram reči. Ideja je bila pa pravzaprav... Jaz in naš producent in avtor večina pesmi iz našega CD-ja, Bojan Šeruga, sva že dolgoletna prijatelja, lahko rečem. Enkrat sva klepetala o tem, da bi pa morda pa naredila kaj svežega, kaj novega na glasbeni sceni. No in Bojan mi je zaupal eno ganljivo zgodbo. Še danes moram reči, da se mi koža naježi, ko poslušam, mislim, ko se spomnim, kako mi je pripovedoval. Bojan Šeruga je namreč en redkih ali pa morda celo edini Slovenec, ki ogromno piše kot avtor za hrvaške izvajalce, za dalmatinske izvajalce. In kar celo desetletje je kot avtor in producent delal in sodeloval z žal že pokojnim Vinkom Cocetom. In moram povedati, da je Vinko Coce imel zelo rad Slovenijo. In Vinko Coce je bil tisti, ki je, bom rekel, ves čas nagovarjal Bojana. Bojan naredi eno slovensko klapo, da ko bom takole prišel v Slovenijo, da bom z njimi lahko zapel tudi v slovenščini. No in vemo, da je Vinka žal premagala bolezen in je prezgodaj šel k počitku. Ampak zanimivo pa je, da je samo 2 dni predno je zavedno zatisnil oči, rekel Bojan, naredi to klapo, o kateri sem ti ves čas govoril, naj poje, če tudi ne bom del nje. No in ko je Bojan meni povedal te besede od Vinka, je na koncu sem še dodal Vlado, a si zato, da združiva moči, boš poiskal fante, je rekel, jaz pa bom pisal muziko za vas. In tako se je začelo, jaz sem fante poiskal. Zelo zanimiva zgodba je, kako smo se s fanti sploh srečali. Moram reči, da govoril sem z bivšim pevcem iz očetovega ansambla, namreč moj oče je dolga leta imel, lahko rečemo, uspešen narodno-zabavni ansambl, ansambl Vinka Cvrleta, no in v njem je prepeval Stane Ropotar. No in še dan danes smo z člani dobri prijatelji in jaz sem Stane to rekel, se nekaj ti, veš Stane, iščem fante, jaz pa Bojan bova naredila eno klapo in bomo v Sloveniji imeli eno tako ta pravo klapo z avtorsko glasbo in tako naprej. Pa je se rekel, veš, pa je kar problem najti 4 ta prave fante.
je rekel, veš kaj, pri meni dela je zaposlen en fant, ki ima enega brata, skupaj imata še dva prijatelja in so kvarteti, je rekel, in jaz njih slišal, fant je lepo pojejo. In tako so potem, je beseda dala besedo, no, jaz sem Stane to rekel, da je vprašal tega tvojega fanta, vprašal ga je, poklicali so me in že v letu 2015 smo se v jesenskem obdobju s fanti prvi srečali, se spoznali in lahko rečem, da tako je nam je bilo jasno, da smo pravi tim, prava ekipa in začeli smo, evo, pridno delati. In kako je prišlo do tega prvenca, do te prve pesmi? Ja, Bojan je rekel, ko smo se s fanti tako dobili, bom rekel in ga povabili tudi na eno našo vajo, da ga poprašamo kot producenta, kako se mu zdi. Je rekel, fanti, meni se zdi super, treba še bo kakšno zadevo izpiliti. Jaz že imam v mislih krasen komad, ki sem ga pred leti napisal za izvajalca Vinka Coceta in jo je Vinko Coce tudi v hrvaščini posnel. Je rekel, zdaj pa sem se odločil, da bo ta pesem dobila slovenski jezik in jo boste vi zapeli v slovenščini. No in tako je potem nastala pesem Tri dni sem ljubil, o kateri lahko rečemo, da je bilo ogromno polemiko tema je priredba, ni, ampak mogoče o tem kaj več malo kasneje. Preden si jo privoščimo, še v nekaj besedah zgodba te pesmi. Ja, pesem ima zelo, zelo močan čustven naboj. Ne? In jaz moram reči, da ko sem dobil besedilo, moram povedati, v slovenščini ga je napisal Drago Horvat, odličen tekstopisec, se mi je kar koža naježla. Ker je tok ene lepote, predvsem pa v njej ogromno ene resnice. Če mi dovoliš, bom že kar na začetku povedal, da karkoli bomo pogledali in karkoli lahko poslušate od Klape Skala, pa še nima video podobe. Vse je narejeno iz zgodb, ki so se dejansko tudi zgodile. Prav nobeno besedilo in nobena zgodba ni prišla kar sama od sebe, oziroma da bi bila plod domišljije nekega pisca besedil. Vse je bilo doživeto že, tako da... Kaj se je s tem fantom dogajalo? Tako da, ja, pesem je zelo zgovorna in govori na nek način in o lepoti in o žalosti. Ne nazadnje pa skozi vse življenje nas eno in drugo spremlja. Kar nekajkrat sva že omenila pesem Tri dni sem ljubil, ja. Zato si jo bomo zdaj na začetku oddaje ogledali skupaj. Sodijo, naj mi vsi, samo ti, moj angel, ti ne sodi mi, ker sem dom drugi dal, modro morje, veda se bom pokesal. Pokesal se bom za vse, vse bi menjal, vse edino tebe ne. Le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Tri dni sem ljubil usnice tvoje, ustavila si življenje moje. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Tri dni sem ljubil, poljubljal ti roke, videl sem najine srečne otroke. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Srečna vodi in za mene ne sprašuj.
le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Le s pol srca pred Bogom bom stal, saj pol sem ga tebi dal. Tri dni sem ljubil usnice tvoje, ustavila si življenje moje. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Tri dni sem ljubil, poljubljal ti roke, videl sem najine srečne otroke. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Tri dni sem ljubil usnice tvoje, ustavila si življenje moje. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Tri dni sem ljubil, poljubljal ti roke, videl sem najine srečne otroke. Lahko te drugi razvaja ves čas, nihče te ne more ljubiti kot jaz. Vlado, ta pesem je res spevna, taka, da se človeku res naježi koža. Kje ste posneli videospot, kako ste oblikovali to zgodbo? Ja, videospot je bil posnet kar na večjih lokacijah. No, sej, kot je bilo možno videti, smo bili tudi na našem lepem morju, ne na zadnje klapa brez morja ne more. Na morju smo ustvarjali od Izole, Pirana, Belvedera. Pravzaprav smo prehodili celotno našo obalo, lahko rečeva. Hkrati pa smo snemali, bom rekel, tudi na štajerskem koncu. Lahko povem, da so vsi cerkveni kadri iz cerkve posneti v cerkvi Svete Uršule, to je pravzaprav v moji vasi, to je podružnična cerkev naših Dramelj, ne? In spada prav v mojo vas, v vas Vodole. Jaz jo pravzaprav vsako jutro ali pa za vsako pridem ven iz hiše, takole vidim gor na gričko. Tako da lahko rečem tudi, da del kadrov je nastalo v enem znanem hotelu na Ptuju, v starem delu Ptuja. Lahko poveva tudi to, no, da je odlično vlogo v tem videospotu odigrala naša zelo dobra prijateljica. Že kar nekaj let se poznamo in sem bil zelo vesel, da je priskočila nam na pomoč. Virginija Marčič, Gina jo mi kličemo. Gina, če slučajno gledaš, evo, ti zdaj jo tukaj maham. In se ti zahvaljujem, da si nesebično priskočila nam na pomoč. Tako da imeli smo se res krasno na snemanju. Čeprav moram pa povedati, da smo snemali v mesecu januarju. Ne? Vse sem prej rekel, da smo februarja videospot izdali in moram reči, da nam bo v posebnem spominu snemanje ostalo tudi potem, da je bilo zelo, zelo, zelo mrzlo. Verjamem. In zdaj morava še malo razčistiti to povezavo s Hrvaško navezo. Kako je vse skupaj nastalo in tudi tisto pesem bomo slišali. Ja, jaz sem vesel, da sva se pravzaprav tako dogovorila, da bomo lahko gledalcem in gledalkam postregli praktično z obema verzijama. Moram pa poudariti, da ne moramo govoriti o priredbi. Zakaj ne? Zaradi tega, ker je pesem napisal Bojan Šeruga. Na njegovo željo se samo besedilo oziroma jezik besedila spremenil. Vse ostalo, celoten aranžma in vse je pa ostalo nespremenjeno. In ravno zaradi tega ne moramo govoriti o priredbi. To je bilo, kot sem že prej rekel, na samem uvodu ogromnih polemik, da je to priredba daleč od tega. Bojan Šeruga je, tako sem že tudi prej povedal, tisti, ki ogromno piše za hrvaške izvajalce in tudi seveda za Vinka Coceta je pisal in takrat je to pesem napisal za njega. Zdaj pa smo pravzaprav lahko rečemo na nek način jo njemu v čast zapeli še v slovenskem jeziku.
To hrvaško različico bomo tudi slišali, kdo jo prepeva. Ja, kot že rečeno, Vinko Coce in Klapa Kontrada. Ste slišali, so tudi oni slišali vašo pesem, vi njihovo, ste kaj v stiku? Ja, Vinko ta žal ni več, Klapa Kontrada pa je slišala slovensko izvedbo in moram reči, da so nas zelo, zelo pohvalili. In zdaj bomo to hrvaško različico Tri sam ti dana poslušali tudi v oddaji Veter nosi pesem mojo. Neka mi sude svi, lipi anđele, al samo nemoj ti. Šta sam dom drugoj da, plavo more zna da sve san fali ja. Fali ja, san anđele, sve bi minja, sve al samo tebe ne. Na pola srca sad živim ja, al pola sam tebi da. Na pola srca sad živim ja, al pola sam tebi da. Tri sam ti dana ljubija oči, cili je život stao tri noći. More ti drugi dat blaga sva, al nitko te neće volit ka ja. Tri sam ti dana ljubija lice, na njemu vidi svi naše dice. More ti drugi dat blaga sva, al nitko te neće volit ka ja. Anđele, putuj i ne pitaj nikad za mene. Na pola srca sad živim ja, al pola sam tebi da. Na pola srca sad živim ja, al pola sam tebi da. Tri sam ti dana In že smo nazaj, Vlado, Klapa Skala. O imenu še nisva nič spregovorila. Ja, to moram reči, da me to vse posod poprašajo, kamorkoli pridem, to vse zanima. Ko smo se pogovarjali, kako dati tej slovenski klapi ime, je Bojano nekako šinila ideja in je rekel Skala.
je rekel, kako si ti to vlado razlagaš, kaj ti pride najprej na misel. No, jaz moram reči, da najprej mi je prišlo na misel, da je seveda morje povezano z skalami, da dobro veva oba dva, ne, da pogledaš, ko prideš na morje, pa vidiš tam skale, pa če so take ogromne, pa lepe, pa je kakšna brisača gor, pa seveda kakšna prikupna dama na brisači. Mi smo najprej povezali to s tem. No, pa če dava šalo na stran, lahko rečemo, no, da je znamenita opera, nosi ime Skala. In pa še ena stvar je zanimiva, če pogledava malo nazaj, ko še ni bilo vse tako digitalizirano, kot je danes, smo Skalo uporabljali, ko smo iskali radije, ne, se pravi za iskanje radijskih frekvenc. In glede na to, da še niste prav dolgo časa skupaj, doživeli ste pa že ogromno. Ali ste si začrtali kako pot ali se prepuščate glasbenemu toku? Pravzaprav neke čist fiksne poti ni bilo začrtane. To je namreč zelo težko narediti, ne? Ker ko začneš ustvarjati, ne veš, ali bo to poslušalcem všeč, ali jim ne bo. Čeprav jaz moram iskreno povedati, da ko sva z Bojanom ustvarjala, sva pravzaprav vedela, da delava nekaj lepega. Ampak je pa težko takrat oceniti, kako bojo to sprejeli poslušalke in poslušalci. No in ko je prišla ven pesem Tri dni sem ljubil, je samo še dalo nam dodatne energije, vse skupaj, rasli so ogledi, poslušanost na radijskih postajah je bila ogromna. Takoj smo začeli nizati raznorazne zmage oziroma prva mesta na vseh možnih lestvicah po radijih. No, to seveda te dvigne, ne? To te dvigne, če vidiš, da tisto, kar delaš, da je to ljudem všeč, je definitivno potem dodaten zagon, dodatna energija in zdaj preprosto delamo nekaj iskrenega, nekaj, kot sem že prej rekel, kar je bilo na koži že doživeto in skozi glasbo predajamo to svojo iskrenost in svoje čustva. Vlado, omenil si zgoščenko, CD, projekt, ki ga imate. To bi bilo treba predstaviti. Ja, Klapa Skala je v letošnjem letu, v mesecu aprilu, izdala svoj prvi samostojni CD. Z naslovom Tri dni sem ljubil, seveda. Na njej je poleg te pesmi še 9 avtorskih skladb. Med drugim tudi še ena naša uspešnica Mala barka, ki smo jo posneli skupaj v dueto z čudovito Darjo Gajšek. Krasen duet tudi pogledala si bova potem oziroma zavrteli, vam bomo potem tudi video spot od te pesmi. 10 pesmi na CD-ju v mesecu aprilu in potem kar v mesecu maju že prvi samostojni koncert, ki smo potem, bom rekel, res doživeli nekaj krasnega, lepega, zato smo se tudi odločili, da zdaj v tem jesensko-zimskem času nadaljujemo s koncerti in za nami je zdaj praktično že večji del koncertne turneje. Rajžali smo, bom rekel, po Sloveniji iz kraja v kraj, sicer bolj lahko rečeva v tem, po tem štajerskem koncu, bili smo od Poljčan, Lenarta, Ruš, Dravograda, Ljutomera. No, zdajle zaključujemo pa 23. Ta mesec z božičnim koncertom v Braslovčah, kjer smo meseca maja tudi začeli. In seveda vse posod predstavimo vse pesmi iz našega CD-ja. Katere so kaj na CD-ju, drage poslušalke oziroma gledalke in gledalci, lahko pogledate na naši spletni strani www.klapaskala.com. Tam imate od vsake pesmi nekaj malega zaslišati, lahko tudi naročite naš CD, če se vam seveda dopade in tam preposlušate še več od tega, kar bova midva danes zavrtela. Si glasbenik lahko izbere svojo najljubšo pesem. Lahko rečeva, tale je pa najljubša ali je 10 vseh enako obravnavanih? Zdaj, če se mene osebno vpraša, jaz ne morem reči, da je vseh 10 pesmi enakih. To je nemogoče. Lahko je vseh 10 pesmi ti ljubih, kar jih tudi meni so ljube, so mi všeč, normalno. Ampak zagotovo pa, jaz bom tako rekel, no, to je tako kot tista prva ljubezen, ne. Ima svojo težo in nikoli ne pozabiš, ne. In jaz vem, da pri meni je pesem Tri dni sem ljubil pustila poseben pečat. Naslednja, ki je
prav tako podprta z videospotom, pa je Klapska serenada. Kaj bi pa lahko povedal o tej pesmi? Ja, ta pesem ima pa, lahko rečeva, zelo zanimivo zgodovino. Čeprav je nič daljša, pa nič krajša od vseh ostalih pesmi, ampak je zanimiva zaradi tega, ker je ta pesem najprej bila mišljena za na CD. No, zdaj pa moram povedati, da ni na CD-ju, ker se je naš producent Bojan Šeruga odločil, da bo to pesem poslal na predizbor Melodij morja in sonca za leto 2017. No in tam je bila Klapa Skala zavrnjena. Češ, da zvenimo preveč mediteransko, da dišimo preveč po dalmatincih in da menda nekako ne gre v kontekst Melodij morja in sonca pesem Klapska serenada. No, Klapa Skala tukaj ni popustila v tem smislu, da bi se česarkoli prestrašili. Mi smo tej pesmi dodali videospot, najprej jo poslali po vseh radijskih postajah, zdaj pa je možno videti videospot tudi na YouTube ali pa na naši spletni strani. Zdaj je pesem tu in lahko rečem, da se Klapa Skala odločila, da od zdaj naprej bodo naši sodniki samo še poslušalke, poslušalci oziroma naša publika. Mi jo vse povsod na vseh koncertih in nastopih seveda z veseljem zapojemo in moram reči, da je krasen odziv za Klapsko serenado. In ta skladba je zdaj na vrsti tudi v naši oddaji. Le njej mi nikar več ne omenjaj. Prijatelj moj, temo zamenjaj. Že vem, da srečna je z drugim, čeprav jo še jaz srčno ljubim. V srcu mi res je hudo, rad bi pozabil na njo. Srcu sreče ni. O njej mi nikar več ne govori, ker moja ne bo več nikoli. Samemu sebi se čudi, zakaj jo še zmiraj ljubi. Rad bi pozabil na njo, pa mi je vse bolj hudo. Vlado,
Klapa Skala je naredila poseben pečat in neki bum na slovenski glasbeni sceni. Ste, ko ste se fantje zbrali, ste računali na tak odziv? No, vsekakor na tak odziv nismo računali, zaradi tega, ker je to, kot sem že prej rekel, nemogoče napovedati, ne, kaj se bo zgodilo. Je pa res, da je na nek način v Sloveniji prepoznavno to večglasno petje, oziroma, če se drugače izrazim, Slovenci imamo radi večglasno petje in moram reči, da imamo tudi čudovite zasedbe v večglasnem petju, ne glede na to, v kater glasbeni žanr se spustiva, naj bo to ljudska pesem, naj bo to narodno zabavna pesem, naj bo to karkoli, že pač Slovenci smo poznani po tem, da imamo radi in pa da tudi znamo zapeti večglasno in jaz bom rekel tako, no, če imamo radi večglasno petje, zakaj ne bi imeli radi tudi takšnega, ki zveni malo bolj mediteransko, ker ne nazadnje Slovenija ima del podnebja, tudi mediteranskega, ne, to vemo, in mislim, da tudi ta stil paše v našo lepo domovino. Kak pa je vaš stil oblačenja? Kar se tiče spotov, smo že lahko videli vašo opravo. Kaj pa ta koncertna turneja, ko se pojavljate med ljudmi? Imate kak prepoznavni znak? Nič kaj, da bi rekel njih posebnega. Preprosto smo vedno v oblekah, kot se za Klapo tudi spodobi. Ja, v videospotih pa je seveda zgodba vsakega video spota prilagojena, tematsko usmerjena. Tudi zato moram povedati, da poskrbi naš producent Bojan Šeruga. On ne samo, da je odličen skladatelj, aranžer, on je tudi odličen režiser. In prav vsi video spoti, ki jih danes bova zavrtela, oziroma jih boste zavrteli, ključno z obema hrvaškima spotoma, vse je prišlo in nastalo pod taktirko Bojana Šeruge. Kako je pa z vajami? Tudi to je verjetno potrebno pri vsem tem. Ja, brez vaje pač ne gre. Vaje ima Klapa Skala pri meni doma. Fantje se takole družno sedajo v avto in se iz Savinjske doline pripeljajo k meni, kjer vadimo v glasbeni sobi. Seveda pa, kadar gre za snemanja in takšne stvari, pa potem organiziramo tudi studijsko vajo v našem studiju pri Bojanu Šerugi na Ptuju. Imate koga, ki vas spremlja in vas tudi na neki način ocenjuje, bodri, daje povratne informacije? Ja, jaz zdaj, kar se tiče bodrenja in spremljanja, moram reči, da sem zelo vesel, da imamo svoj fanklub Klape Skala. Lahko jih gledalke in gledalci greste poiskati in poklikati na Facebooku. Tudi Facebook stran naših fanklubovcev obstaja, tako da vsi tisti, ki nas fanklubo podpirate, vam jaz zdaj lepo maham, pridni ste, odlični ste. Vse posod so z nami zdaj bili na glasbeni turneji, s temi koncerti in tako naprej. To so tisti, bom rekel, pravi spodbojevalci, ki nenehno bdijo nad nami. Pa moram reči, da tudi dobri kritiki, za kar sem jim zelo, zelo hvaležen. Moram reči, da tu ne gre samo za tisto, da smo mi zdaj njihovi medvedki in nas bi samo razvajali in uživali, ampak nam znajo tudi povedati, veš kaj, Vlado, tole bi bilo pa mogoče boljše, tale nastal bi pa boljše, če bi bil takšen, drugačen, zagotovo bo kakšna kritika tudi na to oddajo, kateri sem danes gost. Tako da, kar se tiče pa, če si me pa slučajno hotel tudi vprašati v tej smeri, okrog vodenja petja in tako naprej, nad vsem tem pa vedno bdi samo Bojan Šeruga. Nimamo nobenega umetniškega oziroma strokovnega vodjo. Fantje se, bom rekel, pripravljamo za vsako snemanje sami. Potem tisti zadnji detajli, ko je treba pa stvari spiliti, kot se temu reče, tam pa potem ima zadnjo besedo naš producent. Malo nam poskušaj pričarati utrip te vaše koncertne turneje. Vaše pesmi in kaj je še? Se ni treba vsega izdati, ampak malo pa smo radovedni. Ja, sej, z veseljem povem seveda. Ja, mi odpojemo, tako kot sem prej rekel, mi zapojemo prav vse pesmi iz našega CD-ja. Ne moremo pa seveda mimo tega, da zapojemo nekaj tudi od naših prijateljev, dalmatincev, tako da tudi v hrvaškem jeziku zazveni kakšna pesem. Skozi celotno koncertno turnejo je bila in bo tudi zdaj na tem
zadnjem božičnem koncertu z nami Darja Gajšek. Jaz sem že prej rekel, da smo skupaj zazibali malo barko, tako rekoč, in skupaj jo zibljamo na vsakem koncertu Klape Skala. Lahko povem, da je na koncertih ogromno enih emocij, enih čustev, za kar sem tudi neizmerno hvaležen naši publiki. Vse posod se tako čudovito odzovejo na in na vezni tekst, in na pesmi, da nam je res toplo pri srcu, ko smo na odru. Naslednja pesem, ki je pripravljena, pa je Ko te srečam. Kaj pa je to? Ja, to je ena pesem, ki ima sicer tak malo radoveden naslov, Ko te srečam, kaj se takrat zgodi. Ne? Lahko povem, da je bila pesem napisana iz strani Bojana v bolnišnici. V bolnici je nastala, ko je bil Bojan v bolnici, in moram reči, da je bilo tako zelo zanimivo. Poklical me po telefonu in jaz sem pričakoval, kako bova klepetala, kako se počuti in tako naprej. Vse veš, kako to gre, če te nekdo pokliče iz bolnice. On pa mi je rekel, Vlado, si z računalnikom. Sem rekel, ne, nisem, kako si, kaj mi povej. Ne, ne, je rekel, pet za računalnik, pa poslušaj, poslal sem ti song. Ne? No in kar lahko rečemo, da pesem sama opeva v zaključku refrena, da še bolečina naj jo veže, in ne vem, a je to naključje. V glavnem, Bojan v bolnici napisal, jaz pa moram povedati, da sem jo posnel kot zadnjo pesem za naš CD, in ker nam je že tekla voda v grlo za izdajo CD-ja, če se lahko tako izrazim, ni bilo več časa čakati, da se zrehabilitiram. Imel sem namreč začetek pljučnice in to pesem sem posnel bolan z začetkom pljučnice. Govori o tem, da naj jo bolečina veže, nastala je v bolnici, posneta je bila z boleznijo, v glavnem. Drugače pa je taka lepa ljubezenska, ja. Ko te srečam in Klapa Skala. Zamolčane so besede, a lahko bi vsakokrat, ko sem smel in ko bi moral, reči ti imam te rad. Iz srca sem večkrat slišal, klical je ljubezni glas, eh, da bi ga vsaj poslušal, bila bi srečna ti in jaz. Ko te srečam, te pogledam, ti z nasmehom srečo voščim. Čeprav boleče, se zavedam, da drugemu te ne privoščim. Ko te srečam, te pogledam, še so moje rane sveže. Ko te gledam, se zavedam, da še bolečina naju veže. Zamolčane so besede, a lahko bi vsakokrat, ko sem smel in ko bi moral, reči ti imam te rad. Iz srca sem večkrat slišal,
vsaj poslušal. Bila bi srečna ti in jaz. Ko te srečam, te pogledam, ti z nasmehom srečo voščim. Čeprav boleče, se zavedam, da drugemu te ne privoščim. Ko te srečam, te pogledam, še so moje rane sviže. Ko te gledam, se zavedam, da še bolečina naju veže. Ko te gledam, se zavedam, da še bolečina naju veže. Naju veže. Vlado, Klapa Skala navdušuje, kjerkoli se pojavite. Kdo pa so tisti najbolj zvesti poslušalci? Bi lahko občinstvo malo pregledala in ugotovila, kdo pridejo na te koncerte? Pred parimi dnevi sem bil gost na enem radiju in me je moderatorka ravno tole vprašala. In vprašanje je bilo tako na vrat, na nos, in ko sem začel razmišljati, sem ugotovil, da imam pravzaprav kar eno težavico. Sploh ne morem opredeliti, da bi zdaj rekel, nas pa posluša publika starosti od tukaj do tukaj. Jaz bom rekel, da čisto iz izkušenj. Na naših koncertih vidimo otročičke, stare 4, 5, 6 let, ko pridejo do odra, z nami pojejo Tri dni sem ljubil, Malo barko. Prav tako jo z nami pojejo najstniki, srednja generacija. Na koncertih imamo publiko, ki so dosti starejši od nas, lahko rečemo, ki nam bi lahko bili stari starši po letih, da se tako izrazim. Tako da je zelo, zelo težko opredeliti neko starostno mejo, kam bi Klapa Skala pasala, če tako rečeva. Tudi recimo, ko gremo takole po trgovinah in tako naprej, ko se v javnosti pojavimo, pridejo pa mali otročički, rečejo, joj, a ste vi od Skale, ne? Pa pride starejša gospa pa reče, a ste vi tisti, ki sem vas na televiziji videla, v Skali pojete čudovito. Tako da tudi iz tega naslova moram reči, da smo zelo veseli, da smo zajeli tako širok spekter poslušalcev. Kako ste se pa odločili, za katere skladbe boste posneli še videospote? Ja, za Tri dni sem ljubil, ni bilo kaj razmišljati. Ja. Tako kot potem kasneje, nekaj tako za Tri dni sem ljubil, je ven prišla pesem Mala barka z Darjo Gajšek. Tudi ta je doživela krasen sprejem med poslušalkami in poslušalci. Tako da tudi tukaj ni bilo kaj za razmišljati, zakaj. Ne? Seveda smo tudi za njo naredili video spot. Klapska serenada ima spet takšno zgodbo, da smo preprosto rekli, dajmo posneti za njo še video spot. Lahko tudi to povemo, da pri Klapski serenadi je bila ideja našega producenta Bojana, da bi skupaj z gasilci združili moči in naredili video spot v tej smeri, sodelovanje z gasilci in prostovoljnemu gasilskemu društvu Šentjur. Iz srca hvala lepa. Res so nesebično priskočili na pomoč. Res so v svojem slogu bili z nami, s kompletnim postrojenjem od avtomobilov, vsega. Tako da bili so krasni, imeli smo prekrasen dan, čudovito smo se imeli, tako da res vam hvala, gasilci, pa tudi ostalim gasilcem, sej jaz pravzaprav imam že toliko izkušenj zdaj z gasilci, da lahko rečem, da vem, da tist, ki je gasilc, ne more imeti kaj slabega v srcu, sama dobrota ga je. No, ko pa govorimo o pesmi, ko te srečam, je pa spet nastala in bila posneta v takih okoliščinah, da se je pa spet naš producent odločil, da pa bo
ta naslednja, ki bo dobila, oziroma zdaj najbolj sveže, ki je dobila video podobo. Zdaj pa morava še malo razložiti navezo z Malo barko in Plovila mala barka, tako kot sta imela na začetku slovensko-hrvaško navezo tudi v sklepnem delu oddaje. Ja, gre pravzaprav za isto sodelovanje, z isto ekipo, lahko rečeva. Bojan je napisal pesem, izvajajo v hrvaščini Vinko Coce, no, ženski vokal pa je z Vinkom Cocem odpela Marina Tomašević. No in ko je sva se enkrat z Bojanom pelala na našo lepo obalo, v Izolo sva šla, me je Bojan po poti vprašal in rekel, poznaš ti ta komad? Sem rekel, ja, ne glih točno, pravi, poslušajva ga. Ga poslušava in sem rekel, mašina, dober štiklic, ne? Je rekel, veš, Vlado, samo ena slovenska pevka se mi zdi ta trenutek, da bi pasala klapi skala in da bi to z vami zapela. Je rekel, in če ugoniš v prvo, katera bi to bila, je rekel, ko prideva v Izolo, dam za pivo. In jaz ga pogledam, se neko Bojan Darja. Je rekel, katera Darja? Sem rekel, je Gajškova. Je rekel, evo, pa sem 5 €. Tako da Bojan se je tudi za to pesem odločil, da, bo, da jo bo naredil tudi v slovenskem jeziku. Zopet govoriva o tem, da je tudi Plovila mala barka, dobila video podobo že pred leti in tudi to video podobo je režiral Bojan Šeruga. Zdaj pa samo vse skupaj zapakiral, da je še bolj slovensko, ker že prej ni bilo samo hrvaško, ampak je bilo slovensko, izvajalci hrvaški, avtor pa slovenski. Zdaj pa je pač celotna ekipa slovenska. Najprej torej slovenska mala barka z Darjo Gajšek in Klapo Skala. Kriv. Kaj je to sreča, a mi lahko poviš? Kaj je ljubezen, ali o njej kaj veš? Vem, da nikjer za kupice ne dobi. Ljubezen se samo zgodi. Poiščiva srečo, le vzemi me sebo. Morje ljubezni, zaplula bom s teboj. Dal ti bom krila in te v naročje vzil. In kot galeb s tabo poletel. Na modrem morju ziba se mala barka. Na njej ljubezen šustri se igra. Ledva poljuba, topla kot sončna žarka. Dovolj sta že bila, že čutiva oba, da je ljubezen v srci prišla. Dal ti bom srečo, dal ti bom pol srca. Vedno te bom s poljubi razvajala. Dal ti bom sanje, vedno te čuval bom. Ljubezni pol bo naj in dom. Na modrem morju ziva se mala barka. Čustvi se igra. Ledva poljuba, topla kot sončna žarka. Dovolj sta že bila, že čutiva oba, da je ljubezen v srci prišla. Na modrem morju,
Na modrem morju ziva se mala barka. Leva poljuba, topla kot sončna žarka. Dovolj sta že bila, že čutiva oba, da je ljubezen v srci prišla. Vlado, naše gledalke in gledalce vedno zanima tudi, kaj glasbeniki počnejo, ko ne pojejo. Zato te bom kar naravnost vprašal, kaj člani zasedbe Klapa Skala še počnete, poleg glasbe? Ja, moram povedati, da moji štirje kolegi iz Klape hodijo vsi v službe, imajo vsak svojo službo, tako da je glasba, bom rekel, dodatna dejavnost. Jaz pa moram reči, da pa pravzaprav živim bolj ali manj samo za glasbo. Tudi ko ne pojem, moram reči, da sem del ustvarjalne ekipe, tako da jaz praktično ne preživim dneva brez glasbe, pa naj bo to na odru, kjer prepevam. Vidiš, takole prihajam na razno razne intervjuje, v razno razne oddaje. Tako da ja, meni pa je glasba osnova. Tole leto se počasi izteka, če potegne v črto. Kaj bi rekla? Sva zadovoljna z njim? Bi ga lahko ponovila v isti obliki še prihodnje leto? Ja, pa veš, kako je. Jaz ne vidim razloga, da bi se Klapa Skala za karkoli pritoževala, da bi v tem letu bilo narobe. Ravno nasprotno. Za nami je pravzaprav krasna koncertna turneja. Ogromno nastopov smo imeli. Čaka nas še zdaj do konca leta še zaden, že prej omenjen koncert 23. V soboto v Braslovčah, ki bo tako lepo božično obarvan, in potem še nekaj nastopov do konca leta. Če se mene vpraša, nič narobe, če bi se eno tako leto še ponovilo. Tako da jaz osebno sem z letom 2017 zelo zadovoljen, hvaležen, da mi je bilo dano. Tako da, super je bilo. Prvi CD je zunaj. Je preveč, če vprašam, ali nastaja že kaj za naprej? Ne, moram reči, da nič ni preveč. Mene lahko vprašaš kar brez problema. Ja, že nastaja. Že nastaja. Tukaj je pravzaprav naš čisto svež singl, ki govori o Božiču. Božična pesem je. Zdaj je takšen čas, ne? Božič že trka na vrata, ne? Tako da, to je nekaj novega. Naslednje leto so načrti. Zgodilo se bo zagotovo še kakšno snemanje, kakšnega video spota. Moram pa tako povedati, no, da Klapa Skala dela zelo po občutku. Ko se nam zazdi, moram reči, da imamo producenta, ki je zelo tako narejen na šus, na hiter. Ko je ideja, je že telefon, Vlado organiziraj, fante, poslušaj, tole imam, nov komad, nov tekst, sem in tja. Tako da jaz verjamem, ne, ker vem, da energije in želje po ustvarjanju je dovolj. Tako da mislim, da bo leto 2018 tudi plodno, da bo tudi kaj novega zaslišati, zavideti s strani Klape Skala. Tako da ne bodo naši poslušalci in poslušalke ostali praznih rok. Na koncu najnega pogovora pa morava malo obnoviti, kje vse se vas da dobiti. Facebook, spletna stran, telefon, to morava zdaj zapakirati v eno tako informacijo za vse tiste, ki jih to zanima. Ja, z veseljem. Seveda na Facebooku, brez Facebooka danes ne gre. Na Facebooku nas najdete Klapa Skala, otipkate in že se vam odpre naša Facebook stran. Najdete nas lahko že preko prej omenjenega fan kluba, tudi na Facebooku, se pravi fan klub Klapa Skala. Drugače pa ima Klapa Skala lepo spletno stran, dobrodošli na njej, dajte si jo ogledati, www.klapaskala.com, tam boste videli naše videospote, pa vso ponudbo, ki jo Klapa Skala ima, od CD-ja, pa do majčk, pa do kap, pa
še bi lahko naštevali, no pa recimo koledar, kjer smo na kakšnih javnih prireditvah, kjer se nas da uživo videti. Vse informacije o naši koncertni turneji, ki je za nami, pa o koncertni turneji, ki prihaja v leto 2018, namreč Klapa Skala nadaljuje svojo pot po Sloveniji. Tako sem prej rekel, da smo zdaj bolj v tem štajerskem koncu, se bomo zdaj tako počasi premikali po celotni naši lepi deželici in vse to kje, pa kdaj, pa ob kateri uri, vse to piše na www.klapaskala.com. In kako najhitreje priti do vas, v stik z vami? Ja, na naši spletni strani najdete telefonske številke, bodi si mojo, bodi si telefonsko številko od naše založbe, Top Records, ali pa od našega producenta, kogarkoli boste dobili, se ste z njim lahko pogovorili karkoli o nastopu ali pa tudi kakšen tak trač, če koga zanima. Vlado, jaz sem res vesel, da si se odzval našemu vabilu in da sva zadnjo letošnjo oddajo naredila prav z vašo klapo. Tomaš, z veseljem sem prišel, zakaj ne. Ko sva že prej govorila izven etra oziroma mimo kamer, da smo se že enkrat dogovarjali, pa žal nam ni bil takrat čas naklonjen. No pa, mogoče nič za to, evo nam je pa zdaj, rekel si, da je to zadnja oddaja. Sem pravzaprav počaščen, da je Klapa Skala takole nekako zaključuje za letošnje leto tudi z vašo oddajo. In ja, dovolim iz tega mesta tebi in seveda vsem, ki redno spremljate ETV in njihovo čudovito oddajo Veter nosi pese mojo. Jaz vam želim, draga publika, vsega, res vsega lepega. Zdravje vam naj služi, imejte lepe odnose, imejte se radi, uživajte ob dobri glasbi. Če je to naša, nam je še toliko bolj všeč. Če pa tudi katera druga, nič narobe, samo uživajte, naj vam bo lepo in zdravje naj vam služi. Vlado, hvala za te lepe besede, ti pa naše lepe želje prosim prenesi še svojim članom. Z velikim veseljem, hvala lepa. Upam, da se po novem letu kmalu spet kaj srečamo. Z veseljem, z veseljem. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost, hvala, ker ste bili v družbi v letošnji oddaji, ki je zadnja z gostom, s pesmimi, tistimi svežimi, božičnimi, pa se pred novim letom, prav na 25. srečamo še enkrat. Hvala za današnjo pozornost in lepo se imejte. Mati me moja za tebe pitala, rekla joj ljube da sam obećala. Svoje lancune čuvati za tebe, za cijeli vik moja ćeš bit. Brojim ti dane kada ću tebi do. Pićemo vina, pivati cilu noć. Pozvaću mandoline pod prozore i ljubi te, ljubi do zore. Plovila more, plovila mala barka i moje pismo tebi nosila. Sa pismom galeba čekam te tu na obali Jadrana. Odvešću tebe lipoto pridoljar i srce da